V svoji knjigi Iz pekla v raj sem leta 1995 napisala sledeče. O, mati zemlja, krvaviš, trpiš, se treseš in jeziš. Opozarjaš nas, da dovolj je naših zmot. O, mati zemlja, rojevaš bolečino. Povsod je vojna in pa smrt, si opozorilo nam zemljanom, ki mira ne poznamo. O, mati zemlja, oprosti nam, da uničujemo te vsaki dan. Saj otroci smo pekla, ki ljubiti te ne znamo. O, mati zemlja, opozarjaj še naprej na glas, da vsi ljubezni bomo rekli da in grehe svoje bomo vsem priznali in ti Božjo slavo dali. Res je, mati zemlja je živa in trpi, ko jo ne spoštujemo, ko jo ne ljubimo, ko jo ne negujemo z ljubeznijo. In je blagoslovljena, ko jo ljubimo, ko jo negujemo. Mati zemlja potrebuje našo ljubezen, potrebuje naš mir, ne potrebuje vojen, ne potrebuje onesnaževanja namernega, zlonamernega, ne potrebuje vojen, ne bomb, ne potrebuje sodb, potrebuje pa našo ljubezen. Mati zemlja je naša mati. Po njej hodimo, na njej živimo, hranimo se z njenimi sadovi in to, kar ji dajemo, nam vrača nazaj. Zato je še kako potrebno, da živimo srčno na tej zemlji, s hvaležnostjo, da ljubimo drug drugega, da delamo za mir in sprave, da govorimo resnico, ker le resnica osvobaja nas in preko nas tudi zemljo. Pa ne samo zemljo, tudi vode, zrak, morja, živali, tudi pridelke. Zato je tako pomembno, da se vsi prebudimo, da vsi rečemo ljubezni in resnici da, da sprejemamo to ljubezen in jo darujemo, da hodimo po tej zemlji s spoštovanjem in ljubeznijo, da spoštujemo naravne zakone, da spoštujemo drug drugega, spoštujemo življenje. Ekologija se začne v našem srcu, v našem duhu in preko nas tudi se lahko zgodi tisti čudež, ki mu rečemo raj na zemlji. Društvo za srečno življenje Belis s prvo alinejo 9. člena nas vse opozarja, da je najbolj pomembna brezpogojna ljubezen. In zadnja alineja 9. člena govori, da spoštujemo, živimo naravne zakone in da spoštujemo matematično logiko. Dragi člani Društva za srečno življenje Belis, tukaj smo, da širimo to, kar je resnica, da širimo ljubezen, da širimo sprave. In več, ko nas bo, prej bo raj na zemlji. Toliko danes od mene. Hvala lepa.